Petra Puhar-Kejžar s svojim delovanjem prispeva k razvoju kulturne oživitve mestne občine Kranj. Občani in občanke, mlajši in starejši, so deležni mnogih njenih projektov na številnih ustvarjalnih srečanjih, razstavah, glasbenih slovesnostih, otroških prireditvah, koncertih. Svoj prosti čas že več kot 30 let posveča glasbeni kulturi kot pevka Akademskega pevskega zbora France Prešern Kranj in manjših glasbenih zasedb. Po njeni filozofiji je kultura, v najširšem pomenu besede, edini fenomen, ki nas opredeljuje kot ljudi, nas dela humane, nas osrečuje in s tem osmišlja naš obstoj. Na tem mestu zares rada živim, zato ker je tudi naša rodbina že stoletja v Kranju in zato ker tudi sama zdaj lahko tukaj upravljam svoje delo, ki ga čutim kot eno poslanstvo in se mi zato ni treba nikamor voziti. Všeč mi je zato, ker je ravno prav veliko in ravno prav majhno, da pri vsakem sprehodu srečam vsaj tri prijatelje. Pa tudi zato, ker se Kranj še posebej zadnjih par let zares spreminja v Prešernovo mesto v pravem pomenu besede.